Nastanek in produkcijo knjige seveda spremljajo razne okoliščine. To je zapleten proces. Predvsem, če gre za knjigo, ki je tako bogato ilustrirana, na nek način izjemno razkošno opremljena, kot je Kurent. Nihče, ne likovni urednik, ne urednica, ne avtor, ne ilustrator, ne oblikovalec, ne ve v bistvu, kaj se bo iz tega porodilo in morajo se med sabo začutiti, morajo se dati prostor in morajo na nek način si zaupati. Zame je bila izkušnja delanja Kurenta ena prekrasna izkušnja, prekrasna res čisto vseh vidikov. Mislim, da smo se vsi, ki smo bili v tem procesu sodeleženi, bogatili medsebojno in pripričam se, da se to tudi pozna na samem delu. Kurent ne bi bil nikoli takšen Kurent, če se ne bi ti duhovi ob nekem tihem pozvanjanju teh zvonov Kurentov povezali in ustrajali v nekem izjemno plodovitem izmenjevanju svetov.